Predlog odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za turistični kompleks Bizeljsko, prva obravnava. Lepo pozdravljeni. V gradivo smo dobili predlog odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za turistični kompleks Bizeljsko za parkirišča k obstoječemu objektu. K izdelavi tega OPPN-ja smo pristopili na pobudo zunanjega investitorja in na osnovi tega, da za to investicijo, ki kateri želi pristopiti, je v občinskem prostorskem načrtu določeno, da je potrebno predhodno pristopiti k izdelavi občinskega podrobnega prostorskega načrta. Investitor je izbral izdelovalko gospo Kraljič, ki je pristopila k izdelavi potrebne dokumentacije in je v fazi pridobivanja smernic tudi prejela, oziraz smo prejeli odločbo ministrstva za okolje in prostor, da postopku priprave OPPN-ja ni potrebna izvedba celovite presoje vplivov na okolje. Postopek je potekal skladno zakonodaji, bila je organizirana javna razgrnitev ter javno obravnava v mesecu maju. Ni bilo podanih nobenih pripomb, zato smo z samim postopkom in izdelavo dokumentacije nadaljevali. Sicer vam v gradivu piše, da niso bila do takrat, ko se je pripravljalo gradivo, še pridobljena vsa mnenja, mnenje Direkcije Republike Slovenije za vode in elektro, vendar do danes so vsa pridobljeni tudi ti dve mnenji. Pripomb ni bilo, zato smo nadaljevali z postopkom in gradivo pred vami prvič, v prvi obravnavi, ker pa ni sprememb med samim osnutkom odloka ter odlokom, ki je sedaj oblikovan že pri pridobitvi mnenja, nekoliko ne boste tudi vi imeli nobenih pripomb, predlagamo, da se skladu 17. členu poslovnika obe obravnavi združita in se sprejme končno obliko odloka. Je pa tudi z nami izdelovalka za kakšne podrobnejše obrazložitve. Gre samo za to, da investitor želi obstoječe parkirna mesta, ki se sedaj nahajajo v kleti, prestavijo na teren zunaj samega objekta. Prosim. Ja, ne, za občino ne. Za občino ni še. Želiš kaj dodatno spravljati? Ne, mislim, da ni potrebno izdelek za tega. Dobro, katera da je spravo? Pripomni bo, ne? Ne. Ni pripomni, oziroma razprave, zato bi jaz dal kraj prej glasovanje, sprejene se svet, da se prve in druge obravnava predloga odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za turistični kompleks Bizeljsko parkirišče, del BIS 82 Združenja. Najprej prisotnost. In proglasujem najprej odložitve. Kaj glasujemo? Odložitve postopka. Ne, zelo vize, da plače. Ja. Nimamo na vodilu. In pa spremem se, dobro. Ena pozicija je za, je prvič, ko dobim. Drugič, sprejme se odlok občinskega podrobnega prostorskega načrta za turistični kompleks Bizeljsko. Energetsko obnovo, en je bil pa za delno.
Zdaj je naslednji dokumenti, ki morajo biti še potrjeni pred samim razpisom za izbiro zasebnega partnerja, so ocena upravičenosti, tako za delno kot za celovito energetsko obnovo objektov. Ta ocena mora biti izdelana na podlagi 8. člena zakona o javno-zasebnem partnerstvu. Prav tako mora biti izdelana predinvesticijska zasnova, to je v skladu z uredbo o enotni metodologiji za pripravo in obravnavo investicijske dokumentacije na področju financ. In sicer predinvesticijska zasnova je bila izdelana samo za celovito energetsko obnovo, za objekte, ki se celovito obnavljajo. Za projekt, ki je večji od 2,5 milijona, za delno ni potrebno, ker je manj kot nižji znesek. Bil je izdelan investicijski program, ta je bil pa izdelan tako za celovito kot za delno obnovo. Naj povem, da je vrednost projekta ostaja enaka, tako kot je bila že pri DIB-u. Na malenko se je spremenila cirka 30 000 evrov, ker smo že ene podatke dobili točne in smo lahko vnesli v to spremembo. Tudi terminski plan ostaja enak, kot je bil do zdaj. Torej, novembra planiramo, da se bomo prijavili na ministrstvo za evropska sredstva. Kot zadnji je pa dokument koncesijski akt o javno-zasebnem partnerstvu. Tudi tega moramo sprejeti, da lahko sploh razpišemo oziroma objavimo razpis o izbiri zasebnega partnerja. V tem koncesijskem aktu so definirani vrsta predmet, območje izvajanja in čas izvajanja javno-zasebnega partnerstva, financiranje, pogoji izvajanja koncesije, postopek izbiranja koncesionarja. Tako vse ostale podrobnosti bojo tako definirane v samem razpisu za izbor in pa potem v pogodbi, ki bomo skleni z izbranim zasebnim partnerjem. Večina zadev ostaja enakih, tako kot je bila v DIP-u. Bomo pa potem, ko bomo izbrali zasebnega partnerja, tudi novelirali vso dokumentacijo investicijsko in tudi razširjene energetske preglede in to bo moglo potem še enkrat na občinski svet. Takrat se bo vedla točna, končna vrednost projekta in tudi kateri objekti bo bili, ali bo ostalo vseh 17 objektov ali bo šel kjer ven. Tako kot smo že poudarjali na odborih in na občinskem svetu, v sam projekt več ne moramo dodajati objekte, ven jih pa lahko še zmeri damo. Zdaj pa tako, na odborih ni bilo pripomb, razen na odboru za statutarne komisije, kjer so želeli, da se dokumenti oštevičijo, tako da smo vsak dokument od ocene, tako PIS in ocenili z številkami, zdaj tako predsednik je tudi povedal, da moram imeti že na seji številke, mi smo ocenili z številko zadeve in dodali dokumente po vrsti, torej 360-3/2/18, sledijo si pa dokumenti od 19-24. Drugi odbori niso imeli pripomb. Tako kot Urška, tudi mi predlagamo v tem postopku, kar se tiče koncesijskega akta, ker ni bilo pripomb, da bi se združila prvo pa drugo branje in da se sprejme že po prvem branju akt. Gre pa predvsem za to, da bi terminsko radi ulovili ta prijavo na razpis za evropska sredstva na ministrstvo novembra, ker drugo leto bo že nov razpis in nekaj napovedujejo, da bi znale biti spremembe. No? Zdaj, če bo bistvena, ne vemo, ampak resnično si želimo, da se na ta rok prijavimo. Toliko za uvod od mene, zdaj pa ne vem, ali se podrobno vsaka točka razlaga ali bi bila kar razprava. Ne, jaz mislim, da to je zelo zelo, da je to zelo pomembno. Pripravljavce tu je prav, da se eno malo bolj podrobno. To še bolj podrobno razložimo enkrat, kajti mislim, da prav, da smo se znali. Thank you.
lepo zdrav tudi v mojem imenu. Zdaj, prvi dokument je ocena upravičenosti. Tukaj v tem dokumentu se primerjala na eni strani promotorska vloga, ki se dobila strani zasebnika, in pa na drugi strani potrjen DIP, ki smo ga že dejansko obravnavali in govorili o njem na občinski seji. Zdaj, v tem delu se pravi, je bilo ena ocena upravičenosti, da se mora narediti tako za celovito, kot za delno. Prva je bila za celovito narejena, se pravi, to je 9 objektov, vključenih v celovito sanacijo. Na eni strani se pravi promotorska vloga, ki je 17.1.2019 podana strani Petrola in pa na drugi strani potrjena dokumentacija DIP. Tukaj se primerjala varianta, se pravi z investicijo in pa brez investicije. Promotorska vloga, primerjali smo v bistvu višino ukrepov, ki je bila v promotorski vlogi in pa višina ukrepov v DIP-u. Vidimo, da se malo razlikuje višina ukrepov. Promotorska vloga ni zajela zunanjih storitev, se pravi priprave dokumentacije, repov, vloge in ostalega, tako da tu so nastale male razlike. Potem naslednja razlika je nastala pri prihrankih, se pravi v DIP-u smo ocenili, da se da dobiti več prihrankov. Promotor je napisal, da se da dobiti mogoče malo manj prihrankov kot mi, tako to je ena od razlik. In pa potem primerjali smo interno krdo do donosa in pa neto sedavne vrednosti na dobo vračil. Tukaj se ni dalo popolnoma primerjati, kajti promotor je tako sklop 1 kot sklop 2 dal skupaj in ocenjeval tako zadeljno kot celovito sanacijo, je ocenjeval te kazalnike skupaj. Na podlagi boljših predispozicij DIP-a smo potem vse skupaj naprej prenesli in gledali, kaj se dogajalo v DIP-u. Test gospodarnosti se je ocenil pravičenosti naredil, v testu gospodarnosti so se morali določeni pač kazalniki opredeliti, ali je dovolj lastnih proračunskih sredstev na razpolago, ali je dovolj, ali so, se pravi, subvencije na razpolago, kaj je z zasebnimi sredstvi, ali so na razpolago. In pa potem pravi, zakonske in pa pravne podlage, ki so ki temeljijo na tem, da podpirajo ta projekt. In pa potem test učinkovitosti, se pravi, kaj pomeni na tradicionalen način, se pravi, izveda projekta iz proračunskih sredstev, povezana z uspešnostjo pridobitve EU sredstev, občina prevzema večino tveganj, se pravi, v primeru javnega naročila, da gre občina samo v projekt, in pa tekoče vzdrževanje, se pravi, in pa upravljanje spet nosi občina. Za razliku potem je osebnega partnerstva, tukaj pa večino tveganj prevzame zasebnik. Zasebnik tudi mora izvesti vse ukrepe in upravljati z objekti, ter minimalni 1% prihranka mora zagotoviti občino. In pa potem test uspešnosti, se pravi na eni strani javno začilo, se pravi, če gre občina sama, kateri so dobri izidi, kateri so tvegani izidi za občino, se pravi znižanje stroškov, energije in celotnih prihrankov, ki je dobro krit občine. Tvegani pa so dodatno zadolževanje občine, večja poraba energentov, se pravi uspešno izvedbo v celoti nosi občina, vseh ukrepov in pa potem tekoče zadolževanje in pa upravljanje objektov. Medtem pa potem JZP, se pravi tukaj celotna izvedba je brez tveganja, občine prvo mora zasebnik narediti, potem se da zahteva, tako da to tveganje nosi v celoti zasebnik, prav tako 1% mora dati minimalno občini teh prihrankov in pa se pravi tekoče zadolževanje in pa upravljanje nosi zasebnik. Tveganje izidi pa so, se pravi občina še vedno mora v tem delu participirati 9,9%. In pa potem naredila se matrika tvegan, se pravi, katera tveganje nosi javni partner in katera tveganje nosi zasebni partner. Potem upravljanje za tveganje, kaj se zgodi, se pravi, ne vem, če evropske sredstva so na razpolago, kaj je pomeni, če niso na razpolago, potem normalno projekta ni, ali interes, kak je interes zasebnika, se pravi, kaj govorimo, primerjava zasebnega načina in pa potem zasebnega partnerstva. Se pravi, kaj pomeni, če so odmiki od predvidenih prihrankov, se pravi, v tem primeru je občina, tveganje za občine veliko, na drugi strani pa je tveganje majhno, kajti za
zasebnik mora zagotavljati 1% prihrankov, če ima, se pravi, da ima več stroškov, kot pa bi lahko imel, je to v njegov slabo. In občini mora, v bistvu, potem ima on večji stroškov, kot pa jih je planiral. In pa potem se pravi ta varianta 2A, če gre občina sama, in pa 2B, če gre za zasebnikov skupaj. Vidimo, da v primeru 2B so boljši kazalniki, kot pa v primeru 2A. In pa potem še nadaljni kazalniki, se pravi v ekonomski analizi in pa ekonomski kazalniki. Na podlagi tega se ocenjuje, da je smotrna izbira javnosebnega partnerstva in ocena upravičenosti za celovito funkcionacijo je smotrno dala zeleno luč na podlagi teh kazalnikov za naprej. Enako pa potem, če je naredila delna, se pravi ocena upravičenosti za delno funkcionacijo, tukaj imamo 8 objektov, ki smo jih tudi že zavljali, spravi ostali so vsi notri. Tukaj isto se primerjala promotorska vloga, višina investicije in pa DIP, se pravi spet je mala razlika in pa na drugi strani spet prihranek. Promotor je dal nekoliko niže prihranke, kot pa smo ocenili mi, koliko je lahko prihrankov na razpolago za celotno investicijo. Zasebnik se ravno iz teh prihrankov pokriva, se pravi svojo investicijo, amortizacijo in pa donose in pa potem kazalnike investicije. Enako potem smo prišli do zaključku, da obravnavamo, se pravi, po DIP-u se rangiramo in gremo naprej. Enako potem te matrike so zelo podobne, ne bi preveč časa se tukaj zaostalo, kot pa pri prvi celoviti sanaciji. Enako smo primerjali postopka, se pravi, kaj pomeni klasični postopek javnega naročila, kaj pomeni zasebno partnerstvo. Isto test učinkovitosti, pa potem test uspešnosti. In pa na koncu ta matrika, ki je pravi spet odpaljena javnega pa zasebnega partnerja in pa upravljanje z tveganjem. Se pravi, v primeru, če ni nepovratnih sredstev, potem spet se lahko izvede samo sklop delne sanacije, ker celovita sanacija je sklop ena, katero dobimo nepovratna sredstva, medtem ko pri delne sanacije nepovratnih sredstev ni. In pa potem se pravi kazalniki, finančni kazalniki in pa ekonomska upravičenost projekta. In pa spet zaključek. Nadalje smo naredili predinvesticijsko zasnovo celovite energetske sanacije, se pravi v skladu z uredbo vsi tiste, se pravi investicije in projekti, ki so na 2,5 milijona evrov, ki treba narediti PIS. Tukaj smo naredili varianto 1 in varianto 2 v skladu z zahtevami ministrstva in sicer varianta 1 je, ker zasebnik financira 6,01% in pa varianta 2, kjer zasebnik mora imeti minimalno 7% donos na kapital. To je ta referenčna varianta v skladu z razpisom, ki pač veleva ministrstvo. Pri varianti 1 tukaj vidimo, se pravi, koliko je cela investicija 5,1 milijon evrov, koliko je od tega upravičenih stroškov 4,2 milijona evrov in koliko dejansko zasebnik participira, koliko je nepovratnih sredstev, se pravi 40% in koliko participira občina. Se pravi, to so celotni viri, to je potem JZP pogodba. JZP pogodba pomenijo vsi ukrepi, ki temeljijo na gradbenih pa tehnoloških ukrepih. Tukaj vidimo, da 9,9% participira občina, 40% nepovratnih sredstev in 51% zasebni partner. Tukaj vidimo to, se pravi, drugo varianto, referenčno varianto, kaj pomeni, če bi zasebnik imel 7% donosa, to pomeni, da bi zasebnik mogel financirati ne 50%, ampak 40%. To pa v skladu z JZP pravili ne mora, se pravi, JZP velja samo krat, kada zasebni partner financira več kot 50%, drugače gre v združevanje občine. Naredili so se pravi kriteriji, ponderi na podlagi ponderiranih točk. Smo potem ocenili varianto nič 1 in pa 2. Ocenili smo, da varianta 1 najbolj primerna za občino in tudi največ točke dosegla, tako da smo šli z izbrano varianto 1 potem naprej. In investicijski program smo delali na izbrani varianti. Tukaj izbrana varianta pomeni, da mora zasebnik financirati najmanj minimalno 50,01%. Kateri so tisti ukrepi, ki so upravičeni stroški, še mogoče enkrat, to so gradbeni ukrepi, tehnološki ukrepi in pa razsvetljava.
narejenju upravičenih pa neupravičenih stroškov projekta. Zdaj te ukrepe, se pravi celovite sanacije v javnih objektih, mogoče samo na hitro, te ukrepe smo že takrat predstavili, nekaj se je mogoče popravilo, predvsem na tehnoloških ukrepih v skladu z repi, ki so bili narejeni, se pravi razširjenimi energetskimi pregledami, ampak večina teh pa je ostala enaka. Tudi smo imeli sestanek razgovor z ravnateljem, oni so dali potem tudi predloge, kaj je tisto, kaj je treba paziti, prihaja v enih učilnicah do pregrevanja, eni radiatori so po zimi hladni, raznorazne pripombe so dejansko imeli, na te pripombe pa potem kasneje treba tudi opozoriti zasebnika, ko bo potekal konkurenčni dialog za njim, da se vse te pomagljivosti odpravijo in se kvaliteta bivanja v teh objektih poveča. Predvsem gre za izolacijo fasade, menjava stavnega ohištva, izolacija strehe in pa na drugi strani menjava ogrevalnega telesa in pa termostatske uravnoteženje, hidravlično uravnoteženje, termostatske ventili pa energetsko upravljanje in pa sanacija razsvetljave. To je predvsem pri vseh teh ukrepih celovite energetske sanacije podobno. Glavni cilji so, se pravi, izboljšanje kvalitete bivanja, prehod na obnovljive vire energije, zmanjšati odvisnost fosilnih goriv. Tukaj potem, kaj pomenijo prihranki, se pravi, koliko je raba energije bila pred izvedbo ukrepov in koliko je po izvedbi ukrepov in koliko na drugi strani, se pravi, so skupni potencijalni prihranki. Iz teh potencijalnih prihrankov pa potem tudi zasebnik poplačuje veliko svojo investicijo. Pomeni, če je tam vložen, ne vem, 1.600.000, pomeni 15 let krat 140.000 evrov, se zna zračunati, koliko potem je, na primer, tudi njegov donos. Ocena stroškov po tekočih cenah, se pravi, tu govorimo o tem znesku 5.156.000, od tega upravičenih stroškov projekta 4.210.000 in pa potem neupravičeni stroški. Neupravičeni stroški so DDV, ki si ga zasebnik povrne, in pa DDV občine na komunalni storitev. Viri financiranja za izbrano varianto, se pravi, tukaj vidimo, koliko dejansko participira občina, se pravi, to je skupaj tabela skupna z zunanimi storitvami, 459.000, zasebnik 1.684.000 in pa, se pa par znamo, zasebni viri 2.000.000 in pa nepovratno sredstvo 1.684.000. Ta tabela se bo novelirala v skladu z konkurenčnim dialogom zasebnika, ko zasebnik prije na pogajanja, tudi zasebnik še enkrat gre, pogleda vse lepe, pogleda dokumentacijo, gre še enkrat v vse objekte, tudi potem on predlaga rešitve, tudi dajo se zraven predloge, da se izboljša kvaliteta pogoja notri v, se pravi, vsakem objektu. Na podlagi tega bo tudi potem zagotovo številke malo spremenjene, zato pa bo kasneje na naslednji občinski seji pa bojo številke preko tiste, ki bojo fiksne in ki bojo tudi šli kasneje na prijavo samega razpisa. Viri financiranja, se pravi, to je pa JZP pogodba, to pa so samo tehnološki in pa gradbeni ukrepi brez teh zunanih storitev, to pa vidimo 9,940 in pa 50,1%. In pa potem, kaj pomeni, se pravi, zasebni partner, javni partner, tukaj vidimo, da se interna stopnja giba približno 4% donosa zasebnega partnerja, medtem ko referenčni predlog ministrstva je 7%, ampak tudi na drugih objektih, kaj delamo pa drugih projektih, se giba donosi med 4% pa 6%, 7% zgolj redko se doseže. Ko pa se da celovita pa delna sanacija skupaj, pol pa ja. Zato pa je zasebnika zanimiv paket celovite in pa delne sanacije. Terminski plani, ko smo rekli, se pravi novembra, je rok prijave razpis. Do takrat je želja in cilj, da pridemo tudi že z končnimi cenami. Ko enkrat damo na razpis, dokumentacijo razpisno, več delovati subvencije ne moramo. Lahko se samo še niža subvencija, dvigovati pa subvencije ne moramo, zato je tudi težnja, da prijemo čim prej s konkurenčnim dialogom, da se izpogaja zasebnikom za končne postavke in da imamo novelirane cene. Sklep, se pravi, da se
zasebnih partner mora kriti 50,1%, minimalno 50,01%, občina 9,9%. Smiselno je, da se gre glavno zasebno partnerstvo. Občina, za občina to preveli projekt, tudi ni smiselno, da občina financira projekte, kjer je možno dobiti po modelu javno-zasebnega partnerstva izvesti projekte. Občina raje hrani sredstva za tiste projekte, ki jih iz tega naslova ne mora, niso zanimivi za zasebnega partnerstva. Enako potem investicijski program, se pravi za delo energetsko prenovo, tukaj imamo 8 objektov. Isto spet, kateri so ukrepi, da te, se pravi, delni energetski sanaciji se predvsem fokusira na tehnološke ukrepe, se pravi energetsko upravljanje in pa prenova obrobanega telesa. Se pravi, ti objekti so tisti, ki so že delno sanirani, ki že delno ustrezajo pač kuresu, manjkajo jim samo še veliko grevalno telo in pa potem kasneje energetsko upravljanje. Tukaj spet vidimo, koliko je poraba pred in pa po izvedbo ukrepov in pa kakšne so potencijalni prihranki na letnem nivoju, se pravi 37 evrov za pokrivanje investicije. Koliko je celotna investicija po cenah, se pravi tekočih 754 evrov upravičenih stroškov in potem koliko dejansko participira zasebnik in koliko participira občina, se pravi, to govorimo o vseh ukrepih in potem tu spodaj imamo napisano, koliko je po JZP pogodbi, se pravi 9,4,9,5,1, zasebnik 367 tisoč, če gledamo, koliko sredstev, na primer 37 tisoč mu ostane prihranko. To pomeni, da se približno v 10 letih, na primer, on povrne v tem, medtem ko v 14 letih pa vse celovit. In ko to skombiniramo, prijemo na neko poprečje, ki je za zasebnika zanimivo. In pa potem isto tabela celotnega projekta, se pravi, koliko pač upravičenih stroškov, koliko financira potem javni partner, zasebni partner, minimalno 1%, se pravi, prihrankov, potem imamo isto tabelo, isti terminski plan, kot imamo tam, samo pri tem delni energetski sanaciji se ne prijavljamo na razpis, ker ni nepovratnih sredstev za njo. Medtem ko izbor zasebnika in pa konkurenčni delo pa poteka po istem terminskem planu kot pri celoviti energetski sanaciji. Koncesijski akt, pa bi vas povabil kolega Anžeta. Lepo pozdravljam tudi z moje strani, kot je že pojasnjeno, v bistvu koncesijski akt podlaga za izvedbo javnega razpisa za izbiro zasebnega partnerja. Sprejem koncesijskega akta je urejeno zakon o javnem zasebnem partnerstvu, ki tudi omogoča pristojnost organa, ki je pred nami. Zdaj samo vsebina koncesijskega akta primarno določa pravice in obveznosti vseh udeleženih, se pravi javnega partnerja, zasebnega partnerja, in tudi samih uporabnikov. Poleg tega urejajo tudi način izbire, kako se imenuje strokovna komisija, kakšna je sestava strokovne komisije, urejajo tudi kakšen postopek, to je postopek konkurenčnega dialoga, to je trofazni postopek, kjer se najprej preveri, kateri prijavitelji so usposobljeni, da se pogovarjajo o materiji, ki je že predstavljena in se zgolj usposobljeni se na to vodi konkurenčni dialog, če se zagotovi učinkovitost samih pogajanj. Potem pa, ko se tako dokončno oblikuje rešitev, ki bo pač tudi predmet sofinanciranja oziroma vloge za sofinanciranje, pa se tudi faza oddaje končne ponudbe, ki tisti, ki so sodelovali v dialogu, lahko potem na enakih osnovi tudi trebujejo potem podali podnešno končno ponudbo za javnega partnerja. Hkrati v koncesijskem aktu urejen tudi sam tip pogodbe, torej da gre za koncesijsko javno zasebno partnerstvo, kar pomeni, da večino tveganj, kot je bilo že predstavljeno, nosi zasebnik. V aktu so opredeljeni tudi sama obseg objekta, lokacije, se pravi vsi objekti in tudi to, kar je bilo že podarjeno, se pravi, da se nekateri objekti upoštevajo v utemeljenih okoliščin v sami fazi javnega razpisa lahko tudi izločijo. Hkrati akt opredeljuje tudi bistvene sestavine glede načina plačila, se pravi principno, servisno, pay, se pravi, če
zasebni partner ne doseže tistih prihrankov, ki jih je obljubil, tudi ni upravičen do plačila in je hkrati še penaliziran. Urejene so potem tudi načini prenehanja in ostale splošne pravne sestavine. To je zdaj zelo nakratko o aktu, če bodo še kakšno vprašanje, da se ne. Hvala. Zelo povedano, lahko gremo k razprave. Najprej seveda imena delovnih interes, če želi kdo. Mislim, da smo vsa delovna interesa pozitivno dala mene. Potem pa odpiram razpravo. Zdaj, smiselno je, da razpravljamo vseh naenkrat, potem pa glasujemo po vsakem posebej. Dobro, prosim. Andrej Vizjak, Marjan Žibar, še kdo želi razpravljati? Bodo to bolj. Prav, trije so prijavljeni, začnemo. Ja, lep pozdrav predstavnikom, ki so pripravili to točko. Zdaj, prvo razhajanje, ki ga opažam, vi ste govorili 15 let, v koncesijskem aktu piše 20 let. Gledajte, zdaj gre verjetno za koncesijsko razmerje za 20 let. Ja, vem. Bolj da na koncu se sve. Ok, vredno. Tako da, to je ena stvar. Druga stvar je ponovno. Zdaj, jaz iz tega, kar je bilo že zadnjič predstavljeno, pa danes predstavljeno, sicer teh dokumentov nijamo, teh detaljnih dves programa in vseh teh. Vendar, če zelo, zelo poenostavim, sklepam pa seveda si občina, zasebni partner, evropska sredstva združijo in financirajo pač v energetske prihranke, bodi si celotne, bodi si delne in potem do teh energetskih prihrankov tudi pride. Zdaj pa ni povsem jasno, kako si te prihranke delita občina in zasebni partner. In prosim za eno razložitev in kje to pravzaprav piše. Jaz sem prebral tukaj le noter glede plačila za 9. člen tega akta, plačila za upravljanje koncesijske dejavnosti. Koncesionarju za upravljanje koncesijske pripada plačila za doseganje pogodbeno zagotovljenih prihrankov energije in dodatno plačilo. Zdaj, mi seveda nimamo sestavni del akta pogodbe, vzorce pogodbe, ne vemo, kaj je to pogodbeno določilo, oziroma kaj je, kakšen prihranek. Tako da mene zanima, kako si delita in kdaj bomo videli, ker jaz si predstavljam, da bo verjetno, ko bo razpis za izbir koncesionarja, bo potrebno v sestavni del razpisa tudi pogodbo, osnutek pogodbe, ki bo imela vse te elemente not. Zdaj, danes, če mi to potrjujemo, in pravzaprav rad delo. Tukaj sem imel neke tabele, s katerega se je dalo slutiti, da se bo del prihrankov ušel na račun občine, del na račun zasebnika, kar je povsem logično. Znači, če vložim, pričakuje verjetno tudi nek donos. Povsem logično pa je tudi to, da ima občina nekaj prihranka, da v tem obdobju seveda zniža, bodi si porabo energenta, bodi si energenta v obliku goriva, bodi si v obliku elektrika. Tako da, te podrobnosti me malo zanimajo. Zanimajo pa me tudi, zakaj, oziroma zdaj jaz seveda maksimalno zaupam županu in tukaj spomni dileme, ampak v tem koncesijskem aktu piše, da pogodbo podpiše župan. Jaz bi pa le rad vedel, če to potrjujemo, da nas ne bo kdaj glava boljela, vstupiti bi rad videl te pogodbe, oziroma verjetno bomo to v drugem branju videli ali ne, ne vem. Pa še nekaj, prenehanje koncesijskega razmerja, 21. člen, lahko se razmerje preneha z prenehanjem, to se pravi verjetno z iztekom, obdobja, z odkupom, to je seveda stvar dogovora, z odvzemom. Ne? Zdaj me pa zanima, v katerem primeru pride do odvzema. Recimo, ali je to primer nespoštovanje, določb koncesijskega akta, koncesijske pogodbe, katere, to pogrešam, katere imate. To je treba napisati, ker lahko se bo zgodilo, da bo seveda projekt narejen, denar bo zapravljen, prihrankov bojo delni, bojo spori glede tega in potem se bomo pričkali ali ja, ali ne, ali odzeti, ali ne odzeti in tako naprej. Zdaj se verjamem, da tak akt, pa tudi to, kar jaz govorim, ni nekaj novega, to je tak primer v javno-zasebnega partnerstva, je kar nekaj znam smo pravili, da je v Maribor tik pred zaključkom en tak projekt s Petrolom, tako da verjetno je tega dovolj, pa ne vem, no, zakaj pravzaprav ni to nekako bolj celovito napisano na tem koncesijskem aktu. To je stvar. Hvala, Živer, bomo kar potem na koncu za vsem prvo razpravo, potem govorite vsem, če še vsem.
Hvala lepo, lepo pozdrav vsem skupaj, posebej lepo pozdrav tudi predstavniku. To sklinil sem z vsem, kar je povedal Andrej. Nekaj pomisli, ki sem iste, vendar jih ne bom zdaj nekaj ponovno. Ampak te pri temo zanima, predvsem na to, kar govorim, garancijo, kakšna je, kako dolgo je, kaj se bo dogajalo v slučaju, da postane lastništvo, torej investitora, oziroma zasebnega partnerja, lastništvo, da se spremeni ali celo, da gre v stečaj ali v prodajo in tako dalje. Potem, navedeni so nekateri objekti, ki so zdaj novi, na primer šola v Cerkljah, ne vem, kakšno že sem to energetsko prenovo rabi za en objekt, ki je še ne dobro dokončan, oziroma dokončan, pa že z dosti napakami. Kaj se tu pojava? Potem, pri tem je potem zanima seveda, kak je interes, ker zdaj kot sam sem bil nekaj podjetnik in sem gledal dobiček. Torej, kaj je s tem, kot je rekel Andrej, torej s prehranki, tukaj ne bo dobička, ampak prehranki. Kako je res z delitvijo teh prehrankov in kaj se zgodi nazadnje, če to vse skupaj tako ne funkcionira, kot je napisano, ali obstaja tudi kakšna garancija, bančna garancija in kako dolgo obstaja taka bančna garancija, toliko do zdaj. Okay. Bojda položaj. Hvala za besedo. Tukaj bi dodal tudi besede, ki je moj predhodnik omenil. Sanacija je osnovne šole trga, ki je zvolena. Zanima me, kaj se sanira. Drugo vprašanje, ki govorimo o v javnih objektih, sam je bilo vprašanje, kdo sem tišel v Svanci, predvsem občinsko upravo, občina, na dvorišču sem opazil, ima 34 samostojnih klimatskih naprav. 33 si jih naštevil. Koliko? 33. Jaz sem jih 34 naštevil. To me zanima, če je to mogoče tudi, mogoče, če ste kdaj v tem razmišljati, mislim, da bi dobro narediti fajn, kaj še izračun, če se to splača, predvsem pa tudi druga stvar, vsi prihranki se stekajo na račun zasebnega partnerja, to tukaj ne moram se moti, mislim, da bi se te dali nekaj drugačko to zapelati. In mislim pa še eno stvar, težko je poslušati debate, moramo to sprejeti čim prej, moramo se prijaviti na evropska sredstva, roki nas preganjajo. Dajmo enkrat ne stvari, ni stvari zelo ni pravočasno, da ne bomo zamudili roke in ne stvari izpeljamo to, ko se zrede. Pa, ne preč, ena živča. Gospod Žovan, kolegi, ostalim prisotni direkt pozdrav, tudi moje imeno. Jaz sem tukaj pri tej zadeva nekaj vprašanja in sicer, glede na to, slišali smo že v predstavitvi v predstavniku, da se te zadeve pri nekaterih občinah že zaključujejo. Jaz predlagam, da bi mogoče tudi na naslednjo sejo ali na odbore pozvali te občine, ki so že pristopili k temu javnemu zasebnemu partnerstvu in naj nam iz svoje prakse predstavijo prednosti in slabosti, kar se tiče teh delnih in pa celovitih obnov javnih oziroma tehle objektov. Ker se mi zdi prav iz prakse, bomo mi dobili najboljši pogled in vse pluse in vse minuse in potem se bomo tako tudi lažje odločili in pa lažje sprejemali zelo pomembne odločitve. Po drugi strani me zanima, če bi se začelo obnavljati oziroma da bi pristopili tem projektom zasebnega, javno-zasebnega partnerstva, kdaj bi se začel ta projekt izvajati in pa po kakem ključu, po kakem vrstnem redu bi se ti objekti obnavljali. Da ne bomo potem proti koncu ostali pač tisti, kjer je določeni objekti, da
se ne bo pristopilo k tej obnovi. Da bo mogoče, primer, da že denarje sprej zmanjka ali pa da pride do določenih, ne vem, dostavljenih kriterijev. Potem pa še v tej zadevi je celovita energetska obnova osnovne šole v Doboku. Osnovna šola v Doboku bo v naslednjih nekaj letih prišla v rekonstrukcijo, v novogradnjo. Rekli so mi že, da se lahko ti objekti tudi izzamejo, da se to preuči in pa rado bi še dobila oziroma bi prosila, če mi na prejšnji seji, eni za prejšnji seji je kolegica Preskareva spraševala iz sestanka, ki smo bili prisotni na tem sestanku pri županu kolegica Preskareva, predsednik sveta krajevne skupnosti Doboko in predanče Žipa jaz, da je občina Brežice naredila študijo glede pri samem tem nakupu zemljišča, če je upravičeno ali ni upravičeno, da se nam ta študija potem tudi prosvetuje, kar ima tudi mogoče vpliv na to obnovo osnovne šole oziroma na obnovo. To je to. Hvala. Začel sem pravnim odgovorom, potem pa nadaljevali za tehničnimi, ker so pravno vprašanje dva v večini. Najprej začnimo z vprašanjem diskrepance izračuna za 15 let in obdobja 20 let, ki je vključen v okvir samega koncesijskega akta. Koncesijski akt predvideva najvišje možno trajanje, sami izračuni so pa narejeni za 15 let, ker je to obdobje, ki je kot referenčno obdobje predpisuje ministrstvo za infrastrukturo in če se želi občina prijaviti na sam javni razpis za dodelitev sredstva, mora biti vsi izračuni narejeni na 15 let. Ne glede na navedeno, kot tudi ministrstvo dopušča, da se v praksi tudi dogaja, da so posamezna razmerja daljša, okoliko to zahteva narava razmerja. Glede na navedeno zgolj z namenom boljših pogajalskih izhodišč in željo po tem, da se projekt spelje, je običajno, da se občine v okviru akta pridržijo možnost pravice daljšega obdobja. Bi pa morda še govoril iz prakse. Pri preteklih razpisih, ki so jih zgodili druge občine, je bilo klasično tudi podpisano za 15 let, morda kakšno leto ali mesec več. Se pa običajno to zasebnikom potem ne splača, ker po 15 letih pride še nekatere obnovitvene investicije, morajo to tudi upoštevati. Tako da glede na izkušnje pa je za samo pogajanje smiselno, da ostane pa čak 20 let, pa mislim, da to tudi dalje tak zapis do repelja, ki se izpredala. Glede delitve energetskih prihrankov je bila upoštevana dikcija v koncesijskem aktu, kot je bila potrjena tudi v vzorcu samega koncesijskega akta s strani ministrstva za infrastrukturo, kjer je bila taka dikcija tudi potrjena s strani Evropske komisije oziroma Eurostata, se ta dikcija dejansko pomeni pravilno delitev tveganj, kar je najpomembnejše z vidika vpliva tega razmerja na veliki delnici javnega partnerja. Zdaj, v praksi sama delitev se giblje tam nekje od 99 zapcev. Treba je vedeti, da ločimo dve vrste prihranke. Eno so zagotovljeni prihranki, to je tisto, kar vam posebni partner garantira, drugo so pa presežni, to so tisti prihranke, ki te zagotovljene prihranke presežejo. Pri zagotovljeni prihranki se običajno delijo po ključu 99% zasebni partner, 1% javni partner. Pride pa se v okviru pogajanj, mislim, da je tudi bila pri enem primeru delitev 90-10 in tako naprej. Zdaj tukaj je to stvar samega javnega razpisa, zato se koncesijski akt do tega ne dotika. In tudi sami kasnejši pogajanj. Tukaj si ni pametno zapreti vrat zaradi tega, ker vam na nek način slabša udeležba pri prihrankih z vidika samega razmerja lahko prinese večje vlaganje in obratno. Ne? Tako da je treba vedno poiskati neko pametno pot. Druga zgodba pa so presežni prihranki, kjer pa se običajno prihranki delijo po drugačnem ključu, se pravi recimo 50, 50, 60, 40, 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
In dejansko v bistvu tukaj je, potem imate obe strani inicijativo, da te presežne prihranke še presežete, tako uporabniki, kot tudi, tudi pač zasebni partner sistem dviga donos, uporabniki pa na drugi strani oziroma javni partner pa s tem samo, samo pri prihranke. Glede samega osnutka pogodbe bi morda izpostavil, da je ta na nek način že oblikovan zaradi tega, ker je bil tudi oblikovan s strani Ministrstva za infrastrukturo, ko je bil postavljen cel ta koncept energetskega pogodbeništva in pripravljena schema za, za ta nepovratna sredstva. Zdaj, seveda je osnutek pogodbe veliko bolj podroben kot koncesijski akt in urejajo vse elemente, ki so bili izpostavljeni, vključno z delitvijo prihrankov, vključno z nov service notepay, se pravi zdaj, če zgolj morda za primer pojasnim, ne, se pravi, če zasebni partner doseže prihranke, dobi 99%, se pravi, višine zagotovljenih prihrankov, če pa tega ne doseže, pa ni upravičen do plačila, hkrati pa mora za ugotovljeno razliko plačati še pogodbeno kazen. To je recimo prvo varovalo, potem običajno pogodbo vsebujejo tudi drugo varovalo, se pravi, da so tukaj še bančne garancije za dobro izvedbo, za plačilo pogodbene kazni, v nekaterih primerih pa še morda kakšno terciarno zavarovanje. To je vse odvisno potem tudi od strokovne komisije, konkurenčnega dialoga in želja same občine. Glede samega prenehanja je tudi tu dikcija dosledno povzeta po zahtevah ministrstva za infrastrukturo, pri čemer bi poudaril, da kar se tiče samega prenehanja. Kar se tiče samega prenehanja, so vsi štiri načini jasno opredeljeni v veljavni zakonodaji, ki se za prenehanje uporablja, to je zakon o gospodarskih javnih službah, ker je to že urejeno v zakonodaji dejansko podrobnejše določbe v okviru koncesijskega akta niso vsebovane, ker je to zelo normiranje. Ne glede na navedeno, pa je vsekakor v obzorcu pogodbe so te določbe razdelane v posebnem zelo dolgom poglavju, kjer so natančno opredeljena vsa okoliščine in kar je tudi spet se morda ponovil usklajeno z Eurostatom, ker gre to za poglavje, ki je izrazito vpliva na razdelitev tvega. Zdaj, če bi kdo želel, je vzorec te pogodbe javno dostopen, se pravi, da lahko tudi se pač da povezava. Tukaj zdaj, kar se tiče pripravljalcev razpisa oziroma kasnejše ni tudi pač samih diskusij v okviru konkurenčnega dialoga, ni veliko odstopov, lahko pa če bo želja tudi en predlog takih določb, da potem dam naprej. Zdaj, kar se tiče samih, se pravi, varovalk, se pravi, v primeru stečaja podobno oziroma v primeru nedoseganja prihrankov. Kar se tiče nedoseganja prihrankov, sem že povedal, je prvo varovalo ta princip, se pravi, no service, no pay, kar pomeni, če oni ne opravijo svoje storitve, ne dobijo plačila. Poleg tega morajo plačati še pogodbeno kazen, hkrati pa so tukaj še zavarovanja za v bistvu dobro izvedbo pogodbenih obveznosti, ki so lahko pred odločitve. V primeru spremembe lastništva morate biti vi obveščeni in hkrati imate potem tudi pravico pač aktivirati katerega od členov pri prenehanju. Kar se tiče pa stečaja, pa tukaj že sam zakon o javno-zasebnem partnerstvu jasno predvideva izločitveno pravico, ki je potem seveda tudi urejena v pogodbi, kar pomeni, da lahko vi v primeru stečaja plačate znesek v stečajno maso in postanete pravice tistega dela, ki še ekonomsko ni vaš. Kar se tiče glede vrstnega reda objektov, to je še pravno vprašanje, bi izpostavil, da tukaj zaradi razdelitve tveganj, se pravi, ker investicijsko tveganje v celoti nosi zasebni partner, to pomeni, da morajo biti vse aktivnosti, oziroma vsi ukrepi, ki jih zasebni partner mora izvesti,
izvedeni, preden se lahko sploh začne zaračunavati storitev. Se pravi, če govorimo o vseh objektov, ki so potrebni, prav vsi objekti in prav vsi ukrepi morajo biti zaključeni. V nasprotnem primeru zasebnik ni upravičen do plačila oziroma sploh do pričetka obračunavanja. To je zelo huda tudi sankcija in zdaj, kar se tiče prakse, bi morda povedal, da tukaj stvari potekajo izrazito hitro, tudi v občinah, kjer so objekti, kjer je 20-30 objektov, so vsa dela zaključena veliko hitreje, kot je to pri klasičnih javnih naročilih, tudi v 2-3 mesecih so stvari zaključene poleti med počitnicami. Eno vprašanje še do, da se tam piše pogodbo. Ja, predem piše pogodbo še, da se svet o tem odloča. Zdaj, ni običajno je pa to možno, zdaj, kar se tiče razdelitve funkcij pri tem razmerju, je tako v bistvu, da je občinski svet tisti, ki sprejema koncesijski akt, in običajno je, da se bo okviru koncesijskega akta, glede na to, da je razmerje omejeno z investicijsko dokumentacijo, dejansko podeli tudi pravica do podpisa pogodbe gospodu županu. Zakaj govorimo z investicijsko dokumentacijo? Zakonodaja jasno predvideva, v katerih primerih je potrebna modulacija investicijske dokumentacije in koliko bi prišlo do take diskrepance v parametrih projekta, da bi bila potrebna novelacija, se ta novelacija seveda izvaja pred občinskim svetom in v tem primeru tudi ponovno potrebite parametre projekta in še s tem potem date ponovno tudi pravico županu za podpis. Če so pa želje kakšne drugačne, da se lahko to želijo. Kaj ste mislili za izrazom energetsko upravljanje zavoda? Ja, boljše vprašanje. Ja, to so pa zdaj tega vprašanja. Ja, to je še odgovoriti za crkve, kaj gre. Pozdravljam tudi mojemu imenu. Energetsko upravljanje, se pravi, kaj to pa morda direktno to odgovorim, potem bomo pa še pa tudi kaj je pravzaprav na osnovni šoli, se tako pitemo, ali ne? Se pravi, energetsko upravljanje je eno tisti, ki je ponudil izvedbo, potem tudi skrbi za objekt, da se z njemu upravlja, da se z njemu ravna, da se doseže neke vnaprej dogovorjene parametre, ne bo to temperatura, relativna vlaga v prostorih, časovne, se pravi, budnik obratovanja, da je dela objekta, ne? Da skrbi za servise tega objekta, se pravi, tudi tiste ukrepe, ki je sam investiral, logično more samo izdržati, da predvidi tiste ukrepe na objektih, v kateri ni dal investicije, ker je samo energetsko upravljanje, se pravi, kaj more biti, da lahko programimo objektu in pa da objekt tako ne mora tako obratuje. Se pravi, in tudi na osnovni šoli crkve predvideno je energetsko upravljanje, ali se pravi, kaj to pomeni, predvideno je dograditev opreme za spremljanje objekta, se pravi, v določenem delu tisto, da se bo lahko predvidilo in pa povedilo, kakšna je pa pravzaprav raba, se pravi, tukaj ciljem na porabo toplotne in pa električne energije, ne? In pa posledično ključe tega, ne? Da se lahko izračuna izkoristke, ker je tudi zasebnik, ki bo ponudil tem, na tem objektu, bo mogel nekaj izkoristiti na tem objektu javno. Se pravi, ne samo, da bo upravljal, pa da se to porabi kar, kar se želi, ampak pomeni za neko količino energije, ki jo bo lahko uporabil, in pa za nekim izkoristkom, ki ga bo uporabil. Ker vokolj tega ne bo dosegel, se pravi, je kanaliziran po drugi strani, kjer prihranko ne dosegel. Morda na odgovor za objekt občine, se pravi, zakaj ni bil v sklopu. V sklopu je, da takih projekti se treba omeniti, na določen sklop objektov, se pravi, na določen sklop ukrepov. Sam objekt občine je relativno v dobrem stanju, se pravi, tudi kotlovnica je bila sanirana. Tukaj v bistvu manjkajo morda še razni detajli, ki bi bili blazno zanimivi in takih objektov v bistvu se ponovali ne da. Ja, to so prvi objekti, nekateri bi bili vsi pravi, ampak se splača preko vzdrževalnih delov, v bistvu so tiste minimalne stvari urediti in pa večino bi kako potem držati pri sebi spravljene stvari občine. Ja, to danes se pravi, kar se tiče pa morda obinska občina, ne? Tukaj pa so veliko se vere v tem v zadnjem času, se pravi, veliko je projektov, vse spodbuja ta način sanacij, za kar se tiče po obinska, pa se tukaj. Ne. Naši so ostali. Ja.
Prejšnji teden petek smo bili zdaj teko aktivno sodelujemo na javno zasebnem partnerstvu v Slovenski Bistrici. Smo se z strokovnimi službami pogovorili, bomo rekli, na operativni ravni, vse od začetka, kako so oni štartali, oni so imeli en objekt manj, z 16-imi in vse do konca, oni so imeli eno kurilno sezono za seboj in moram reči, da so nas kar malo potolažili in smo bili zadovoljni. Veliko smo se tudi novih reči naučili, probali bomo to izkoristiti v vsem tem času. Ena med takimi, bom rekla, pomembnimi, ko smo jih so nam predlagali, tudi, da v času izgradnje se izvajalec mora imeti gradbeni nadzor, da pa občina še zagotovi svoj nadzor, torej temu se reče super nadzor in so nam predlagali, da v bistvu, da že vključimo v tej fazi, ko bomo mi izbirali zasebnega partnerja, da nam tudi pomaga pri teh razširjenih energetskih pregledih, da pogleda in tudi sodeluje pri pogajanjih. Tako da mi smo blikar, zdaj, če je kakšna želja, jaz težko obljubim, ampak vprašamo lahko, če pride sem, da svoje znanje podelijo tudi z vami. Je pa čas dopustu, ne vem točno, kaj se mene tiče, lahko probamo. No, jaz mislim, da smo že nekaj tudi še kaj smo govorili, nekaj pa je seveda, da občina tega denarja nima, država na razpisi spodbuja, ta javno zasebno partnerstvo je. Če ne vemo odnoviti, pa še tudi kaj drugega narediti, ne na to, kakšne so želje, seveda za proračune, je to edina rešitev, da omenimo in odločimo obnovo teh naših objektov. Seveda, kar se tiče crkve, pa vrtica se je pokazala, da dejansko povrjamo in dotiče, kot zgrajeno, da se te sistemi prezahtevni za višnike in da je nujno, da to nekdo ki je strokov in tudi potem upravlja in seveda v okviru javno-sosednjega partnerstva to ne bo smisleno, da še tudi potem glede na to, da bo upravljal tudi druge objekte, da je to na njega postavljeno in tudi seveda ne bo reči vse. Župana, da imaš repliko na to izvajanje? Katero? Župano. Ja, no, tako vas vedi. No, evo, čisto tako. Ja, samo treba je to. Jaz se ne... Uvodno reši. Bavimo tudi, se vam moče važno. Ja, no, treba posneti v njegu, gledajte, ne možemo tako. Ne, to prije, ne znam ti bolj. Ja, ne bi bolj podavljati. Ja, mora se prijaviti, mora da mi ide. Se sem prijaviti. Ja, prvo. Jaz se ne, spoštovanje, jaz se ne strinjam, da hišnik ne more upravljati toplotne črpalke. To pa je tako enostaven sistem, da je to 2 minute posla. Jaz imam doma toplotno črpalko, eno leto in v enem letu sem samo enkrat tipko pritisnil reset in stvar lava. Prihranek je 65% na lansko leto, kar pomeni, da je to ogromen prihranek. Tako da jaz mislim, da zelo kompliciramo pri tej zadevi, ker je ta zadeva zelo enostavna. Jaz mislim, da je dodost, no, če želite razpravljati, če je dolgo glede na to, vse vidite. Gospa Živičeva je rekla za posredovanje normativo, na sestanku je bilo dogovorjeno, da preverimo ali potrebujemo dodatne površine za čas, ko bomo rekonstruirali oziroma dogradili osnovno šolo v Oko. Zdaj tako, vas je zanimalo, če potrebujemo dodatno površino, normativi so bili narejeni, preverjeni in je tudi bil posredovan odgovor, da pač ne potrebujemo. Niso bili pa normativi posredovani, torej, če je želja ta, lahko tudi po mailu se posredovirajo. Dobro. Gledajte, v sistemu, v praktičnih
praktično vsakem členu napisano, da se to določi s koncesijsko pogodbo. Praktično vsakem členu. Določi se koncesnina, določi se delitev, določi se v katerih primerih gre za odstop, določi se nadzor, določi se spremljanje. Vse je stvar koncesijske pogodbe in nič ni določeno v koncesijskem aktu. Župan, jaz ne morem tega podpreti, brez tega, da vidim, kaj se spuščamo. Prvič, koliko bomo plačali koncesnine za to, drugič, od prihrankov, pravite 99%. Jaz pa ne vem, kako je lahko res program narejen, če niste predpostavili delitve. Če ne vete, koliko bo imel koncesionar prihodkov, kako bo imel koncedent prihodkov iz prihrankov, kako lahko izračunate kazalnike donosnosti? To se ne da. To se enostavno ne da. Vi ste mogli predpostaviti neko delitev, da veste, koliko bo imel kdo prihodkov, glede na to, koliko vložil. Potem se da to izračunati, sicer se ne da izračunati. In drugo, vedete, pot, kako bi rekel, v peku je trgovana s dobrim namenom. Jaz si to podpiram. Ne mislim, da načeloma ne podpiram, premaljujemo. Jaz, ko sem bral tole, ko sem dobil na mizo, piše, da je prvo obravnavanje, sem bil pripričan, da bomo imeli še drugo obravnavo in drugi obravnavi, pravzaprav te detalje zvedel, o katerih sprašujem in dobil tudi predlog koncesijskega akta. Glede, jaz ne morem da se vas združen postopiti na podlagi tega, kar ste mi povedali. Jaz prosim vas za vzorec pogodbe za občino Brežice. Ne za eno, ki jo imate na spletu, nekje in je univerzalna za kogarkoli. In še enkrat, pete vremen, da ste pravni. To, da ste vi nekaj usledili za ministrstvo za gospodarstvo, še ne pomeni, da moramo mi sprejeti, da je koristno za občino Brežice. To je koristno za ministrstvo za gospodarstvo, verjetno pa za koncedenta, oziroma koncesionarja, lahko pa niko za koncedenta. Ne? Tako da, lejte, rešpektirajte to, kar mi sprašujemo in ne govoriti, da je nekaj določeno za to, ker je bilo tako usklajeno z ministrstvom za gospodarstvo. Ne? To ni zveden argument. Tako da, lejte, jaz bi res, glede na to, da tega ni v koncesijskem aktu noter, teh detajlov, vseh, lahko jih preverjate, sem si jih počrtal. Lejte, če vsak člen boste videli, da je noter vse določeno v koncesijski pogodbi. Jaz sem bil pripričan, da bomo to v drugem branju dobili, in da sem odločil in bi vas vprašal, na kakšnih predpostavkah delitve prihrankov so bili narejene izračunice oziroma so bili narejeni izračuni. Pa še to, poglede, jaz verjamem, da sanacija enega energetsko potratnega objekta, ko mu zamenjate fasado, okna in tako naprej, ovoj, torej je velik. Je velik. In še če mu zamenjate kotlarno, če je kaka tam na, kak bi rekel, na kurilno olje ali karkoli, to vi zamenjate potem na kako toplotno črpalko in prehranje kvenik. In to v glavnem dobi, čeprav razpust se da zračunati, in to dobi koncesionar. 99% postrego. Uno ekstra, kar se pa da doseči, tako da se zmenima midva, da ne bo noter v prostoru, ne vem, 21,5, ampak bo 20,5, je pa dogovor. To se pa da da razdeliti. Ne? Ampak seveda, zato je tudi nižja temperatura, oziroma verjetno nek manjši standard. Jaz ne rečem, da mi ne frundamo z energijo, marsikje to delamo in tle velike rezerve. Glede, jaz načeloma to podpiramo, ampak vas prosim, dajte mi vsaj te detalje povedati. Župan, jaz sem proceduralno. No. Ne, res sem predel. Vete, res smo imeli eno kadrovsko zadevo, je šlo vse tekoče zrav, ne? Vse tekoče skozi, očitno župan, SDS, vse usklajeno, čim pride do ene vsebinske zadeve, ki bi želel nekaj privrčevati v občini, očitno sploh v vladajoči koaliciji ne veste, za kaj se gre. Zdaj, mene čudi, da vi tle, Andrej, sprašujete te gospode, imeli ste jih možno spraševati na odboru, ne nazadnje imamo, rekel, imate člane sveta, predstavnica oddelka, ki je predstavila ta koncept, je hči od enega članov sveta, mislim, zdaj se vidite, sprenevedete, pa sprašujete ni kakšen koncept in kakšni učinki. Jaz predlagam, da če se vi znotraj koalicije ne morete zmeniti med sabo, kaj želite doseči, da potem takšnih stvari ne dajete na naše seje. Ker jaz nisem prepričan, da bomo mi ob tem, da nam ni tako vso gradivo date 5 minut prej, zdaj le pa zvedeli, kakšne prihranke bomo imeli v teh stavbah občinskih. Mene to čudi zdaj. Zdaj pa, jaz ne vem, kdo bo zdaj dvignil roko še za to.
Tako da me čudi, da potem date tak neusklajeno znotraj SDS gradivo sploh na sejo dnevnega reda. Če vi niste prepričani, potem smo mi vsi ostali še trikrat manj prepričani. Dobro, mislim, da v tem primeru ne gre za proceduralno in nekršeno, mislim, nekršeno neven člen poslovnika. Dejstvo pa je, seveda, da se danes gradivo obravnava, vprašanje pa samo je, ali bomo še opravili drugo branje ali ne. Glede na poslovnik, da je kar precej vprašanj, pač ni razlogo, da se prvo in drugo branje združi, kaj se bo še pač eno obravnavalo in se bo druga še pač te pojasnilo dalo. Vse ostalo se bo lahko sprejemo, tako da ne vidimo, da je pač razlogo. Želeš je, ne gledaš ga. Ja, župan si povzel moje misli. Torej, všeč mi je, da je enkrat tudi ta druga stranka nekooperativna pod narekovaji, kot smo mi včasih in hočemo podatke in tako smo napadeni, zdaj pa sem in drugi, to je očitno vredo. Dejansko je vredo, pohvaljam, Andrej. Imam iste pomisleke, kot jih imaš ti in zato predlagam, da danes pač sprejmemo to prvem branju in da pravimo še drugo branje, v katerem do katerega menam te pomisleke. Prvo. Prvo. Te gremo lahko na glasovanje, da ti ne želiš. Jaz nisem dobila odgovora prej, ko sem ga zastavila, kdaj se bo začela in od te projekte izvajati, mislim, po začetku podpisa pogodbe ali kdaj, in pa po kakšnem vrstnem redu se bo začeti ti objekti obnavljati, tako za delno kot za celovito. Ali to bo stvar pogodbe ali bomo se to bolj vse to spravljali na vsaki sej ako se že? Tukaj bi začel na koncu, se pravi, kar se tiče začetka same koncesijskega razmerja, je bilo posredno dogovorjeno, se pravi, glede na to, da je koncesijsko razmerje časovno omejeno in da obdobje izvajanja teh ukrepov je že v tem obdobju, je vedno interes zasebnega partnerja, da čim prej začne, tako da v praksi se delo začnejo naslednji dan po pričetku veljavnosti pogodbe. Kar se tiče pa izvajanja, pa z enakim razlogom, se pravi, kjer je upravičeno doplačila, še lepo so na vseh objektih zaključeni, vsi ukrepi se na vseh objektih ukrepi izvajajo sočasno, vsaj običajno. Če pa točne posebnosti glede tega, so pa potem urejene za sami pogodbi. Okolikor lahko bi odgovoril še na nekaj vprašanj sprej. Kar se tiče koncesnine v razmerjih javno-zasebnega partnerstva za energetsko pogodbeniško plačilo, koncesnine ni običajno, zato tudi to poglavje ni urejeno v koncesijskem aktu. Kar se tiče izhodišč za investicijski program, so ta jasno zapisane in predpostavljajo, se pravi, 2% deležbo javnega partnerja, se pravi, da 98% prihrankov drži zasebni partner. Gre za v bistvu klasično razdelitev, tako da tudi pri vseh izračunih investicijskih dokumentacijah se uporabljajo izhodišča, ki so predpisane strani Evropske unije za zadevo, se pravi diskontna stopnja in tako naprej. Vse te stvari, se pravi razdelitev prihrankov in večina stvari, ki ste jih predhodno izpostavljali, so pa predmet usklajevanj oziroma pogajanj. Gre za zelo podobno situacijo kot vse pri javnih, klasičnih javnih naročilih, se pravi naročniki izvajalec pogajata o cene. Tukaj se pogovarjamo o razdelitvi prihrankov. Lahko, da boste dosegli, da bo vaša udeležba na prihrankih 20% zagotovljena. Lahko, ampak tukaj je več različnih meril, se pravi, ponavadi se ponderirajo različna merila od višine investicij, obseg ukrepov in tako naprej. Se pravi, večjo kot ima investicijo, več ukrepov lahko, oziroma višje prihranke lahko doseže, ampak tukaj je vedno nekje točka preloma. In če bi želeli dodatni ukrep, to potem je za sabo višino investicije, se pravi, samo dvigovanje investicije pa nikoli
ne garantira, da se bodo dosegli prihranki. In tukaj se vedno išče neko ekonomsko ravnovesje med tem, kakšni so maksimalni zagotovljeni prihranki, kakšna je višina investicije, kateri ukrepi se zberejo in to je vse predmet konkurenčnega dialoga. Glede na to je te parametre izredno težko opisati v konkurenčnem koncesijskem aktu, ker se to vse preživlja v okviru konkurenčnega dialoga. Jaz razumem komentar gospoda Vizjaka, ki je bil dan glede vsebine pogodbe, da bi jo želel pregledati, kolikor imate čas, da bomo lahko danes člen po člen po vsaki ali pa to upravljamo na naslednjem branju, pač odločitev je vaša. Bi pa želel izpostaviti, da sama vsebina pogodbe je relativno tipska, zato sem tudi to omenil, ne z namenom, da bi zavrnil vprašanje, ampak z namenom, da ste tukaj zaradi vidika občine izrazito varovani, zaradi tega, ker je ta tipskost izhaja iz potrebe, da večina tveganj v razmerju vedno prevzema zasebni partner. Ker če temu ni tako, dejansko potem ne gre za koncesijsko razmerje, ampak gre za javno naročniško razmerje, kar pa če bi šlo za javno naročniško razmerje, pa bi pomenilo, da ta projekt vpliva tako na deficit države, kot tudi na dolg občine. In to je prvo vodilo pri oblikovanju te pogodbe, za sabo pa to vodilo potem je to, da prav v vsakem členu pogodbe dejansko je zasebni partner tisti, ki potegne na kratko po domače, zaradi tega, ker je javni partner za velika razdelitve tveganj toliko obvarovan. Kot sem še omenil, to so instituti glede plačila, instituti glede zavarovanj, glede same časovnice razmerja, tudi glede prenehanja. In vse je normirano s strani Eurostata in ravno zato, ker je normirano, je v bistvu potem tudi vsebina pogodbe relativno tipska. Kot sem pa že dejal, vsekako predstavitev pogodbe ni nekaj problemov. Jaz bi samo vprašanje, navedla se je, kako to prijavljeno na registru. Če je v septembre, druge branje spremljamo vsega časa? Žal ne, zaradi tega, ker je zahteva zakonodaja jasna, se pravi, po sprejetju koncesijskega akta in objavile tega v uradnem listu, je potrebno v uradnem listu objaviti tudi javni razpis, kar nam že tako zame 10-10 dni. Potem pa še je zakonska zahteva, da je javni razpis za prvo fazo, se pravi, za fazo preverjanja usposobljenosti objavljen minimalno 45 dni. Potem poteka faza preverjanja prijaviteljev v uradnih evidencah, kar glede na pozivnost vseh organov pomeni cirka izgubo enega tedna, izdaje odločitev o priznanju sposobnosti, zoper katero teče 15-dnevni pritožbeni rok. In potem šele se vstopi v konkurenčni dialog, kjer se pridobi šele prve parametre samega razmerja, se pravi višino investicije, nameravane ukrepe, predlagano delitev in tako naprej. In šele v tej fazi se vstopi v pogajanja glede vsebine pogodbe, glede razdelitve tega, kateri objekti in kateri ukrepi bodo vključeni in tako naprej. In šele ko se ta pogajanja, ki običajno trajajo najmanj, bomo rekel 14 dni, mesec, če običajno lahko tudi veliko več, se potem dejansko lahko zaključi pač v tej fazi, da bomo imeli parametre, s katerimi se lahko prijavimo na razpis. Gre namreč za to, da ko se enkrat prijavimo na razpis posameznih, se pravi segmentov, ni mogoče več spreminjati, to je se pravi nabor objektov, višina obljubljenih prihrankov in tako naprej. Zdaj bi morali nekaj sprejeti. Se pravi, če želimo ujeti novembrski rok, jaz bom rekel, iskreno odgovor je danes, hipotetično pa, če bi šlo vse po sreči, pa da ne bo nobenih pritožb in vsega skupaj, pa bomo da še skušen tet. Ja, hvala lepa. Jaz seveda nisem gledal teh detaljev, ki se je zdaj povedal, jaz odnaj bi rad, da bi se vodil na kakšen razpis. Jaz predlagam tako, ker vidim, da je postopek takšen, da bo prišlo do pogodbe šele, ne vem, daj. Zato bi predlagal, da danes sprejmemo to skupaj, čeprav je to vse, kar sem povedal, in da dobimo potem na
seja občinskega sveta enkrat jesen, ko pač bo ali pa proti zimi, ki je pač izpogajana bila v tem delu. Ker veste, občinski svet nosi vso odgovornost v tem poslu, gre za večji vrh, gre za veliko objektov, ne bi rada, da nas glava boli in prav je, da tudi vemo za podrobnosti, hkrati pa ne bomo nadzor zavolili. Da bi takrat, ko bo pač pogodba izpogajana, ne bo tudi vsega tega, tudi na naši mizi. Pa, tako da bi to proceduralno predlagal, brez takšnega politikanstva, ki se je ga prej podločil Zorčič, ne. Mi smo ljudje, ki pač razmišljamo svojo glavo, ne. Na veliko je pisalo, samo spoštovanje do govornika, bo teda vse treba povedati. Na obravnavi je pisalo prvo branje. Jaz nisem vedel, da je namen združiti obravnavi in to, kar potrditi. In jaz sem za to razpravljal z upanjem, da bom do naslednjega branja to dobil. Pole manj sem zvedel, zakaj to ne moram dobiti, ker se to pač v okviru zakona o javno-zasebnem partnerstvu izpogaja z temi, da bo to na mizi, ko pač bo. In zato bi to predlagal torej proceduralno, da bi danes le o tem šlo skozi, skratka unikam te svoje zadržke, predlagam torej, da glasujemo skupaj in da to potrdimo in da potem obravnavamo na seji občinskega sveta osnutek pogodbe, kot bo izpogajana z izbranim komisijem. Jaz sem zdaj sprašujem, ali to daje predavno sklep, da se pred podpisom daš na občinski svet, ali to pomeni, da meni vrame, da me potrebno. Ne, tako da se še da, tako da je predlog, da se da dodatni sklep, da se danes potrdi, da pred podpisom pogodbe se o tem občinski svet prej še potrdi. Ker je zahtevana novelacija, bi bil dani trenutek tudi v bistvu ob potrditvi novelacije, da se vi s tem tudi seznanite in da v bistvu v okviru novelacije, ker z novelacijo potrebujete vse ekonomske parametre pogodbe, potrdite pač tudi samo razmer. Dobro. Jaz bi dal zdaj 10 minut pauze, glede na to, da smo že tak in tak, pred 10 minutni pauze se še ta sklep oblikuje in potem glasujemo o sklepu in pa o vseh. 10 minut. Prenajti to, če bo stale, ni potrebno. Samo ta sklep oblikovali zdaj. Da nadaljujemo, da ne znam, da je samo bo bila, predlagam takšen sklep, samo to, da povemo. Pred sklenitvijo koncesijskih pogodb za izbranim profesionalnim se za vsebino leti seznanje občinskih svetov, tako se povemo. Ja? Dobro, zdaj gremo najprej na glasovanje. Seznanje, ali seznanje, vedi, kako to sleda, 5 minut pred sebe. Seznanje ni več. Ne, te jih gledajte. Pogodbe je slabo in seznanje. Ja, bolj od njih prej so odgovorni. Znani in potrebni. Znani in potrebni. Znani občinski svet in njih tudi potrebni. Tako je, ja. Vedo? Tako je. In njih tudi potrebni. Tatjana, že vam sliš. Ništa. Sredi je se tudi s tem strinjam, ker mislim, da prav gremo v tani skladu v obročnosti. Verjetno še kdo se bodo in skušno zdaj zbi. Vsi tri je sredi. Tako da je sigurno ne bom podal za tim. Sigurno. Dobro, gremo potem najprej na glasovanje sedme točke. Šesta, ja, ocena o pravičnem izvedu projekta pomenilo javno zasebnega partnerstva kot
celoviti. Četrti je šesti, je pre... za vse? Za vse. Ok, vredo. Zložitev glasu. Če želi kdo zložitev glasu? Vse. Prav? Pozdravljeni še z moje strani danes. Danes, ko sem poslušal to o tej zapleteni poroki javno-zasebnega partnerstva in se dosti krat zgubljal v podrobnostih in že prej na odborih, sem se spraševal sledeče, kako to, da tisto, kar je dobro za zasebno, zasebni kapital, ni dobro tudi za javne finance. In prišel do zaključka, da je v bistvu to pomoč prelivanja javnih sredstev v zasebne žepe. Namreč, donosi, ki se pričakujejo, nikako niso se ne da doseči na bankah. Banke pač zaračunajo, ko posodijo, ko pa ti plasiraš na banko, je pa to v bistvu mizerija. Zato se bom zdržal, ker ne bi rad v bistvu pomagal temu, da to vrstni model pretakanja javnega denarja v zasebno omogočam preživljenje. Upam, da bom s tem dobil nekaj časa, ker namreč zdaj ta časovni okvir, ki nam ponujete, nas spet priganja v nekaj nesigurnega pod izgovorom izredne razmere. Zgubil bomo priložnost za varčevanje. V resnici pa v bistvu moramo doseči, saj na državni ravni, drugo odločbo, da bo ta isti denar porabljen za stimulacije, da bojo dejansko te energetske prihranke, energetske obnove šle konkretno na te institucije, ki so jih potrebne, brez teh obvodov zakompliciranih, viškarskih, nedoumljivih, veliko pomisli, ko smo tukaj slišali. In glede na to, da ste večina med nami sedečih svetnikov, lokalne izpostave, stranke, ki so nas pripeljale v tako situacijo, ne morem jaz v bistvu ministrirati pri tej zgodbi. Tako da zdaj mi bo najbrž Vizjak počital. Ja, in politiziranje, ideološko razpravo in tak dalje. Danes smo res zelo dolgo poslušali o raznih tehničnih detaljih, pravnih in ekonomskih, ampak nihče pa ne opozorili na ta vidik, ki je absurdno. Še kdo želi obrazložitev glasu? Ne. Ampak samo obrazložitev glasu. Kaj smisli, če ti Ne, da bi repliciral, ampak ne bom tega naredil. Ja, jaz bom tole podporil, zato, ker je to pragmatično. Mogoče res, nekateri mislijo, da je javno pa zasebno enako, pa zakaj bi se splačalo zasebniku, oziroma če, zakaj se ne bi splačalo javnemu, če se zasebnemu splača. Kako jaz tole vidim, je što so DDV-ju. Namreč, tako imamo zakonodajo, Levica tu participira, mimo grede pri tej koaliciji sedanji, da se pač v investicije, ki jih vodi občina ali javna, bi rekel tudi ministrstva, mora vključiti DDV. Če pa to dela zasebnik, se pa v invest programu DDV ne upošteva, ker se poračunava. In tukaj je što, to je pa 22%. Zato se zasebniku nekaj splača, ker se javnemu ne splača. Plus tega dobimo to še eksterna sredstva in što se je ne nekem prelivanju, ampak v čisti ekonomiki, egzaktnih, izračunih donosov. Ja, veste reki, da ni. Ja, to je, bistvo je samo v tem. Ne? In zato jaz mislim, da občina s tem lahko pridobi, ker dobi nekoga, ki bo v njene kako bi rekel, njeno infrastrukturo vložil, kajti vsi ta infrastruktura je vlastne občine, med drugim so tukaj note tudi obnove fasad, ovojo, mislim, skratka tudi zastavljeni povišnjo in podobno. In zadeva je zastavljena to, da dobi se eksterna sredstva, da dobi se nekdo, ki se mu tudi splača zaradi DDV-ja. In načeloma, to ni nobena zarota,
gnilega kapitala nad ubogim javnim denarjem, temveč čisto pragmatični izračuni, ki so jih že nekateri prej spoznali in uveljavljali. Hvala Bogu, gremo bomo tudi mi po tej poti. Zato bom tukaj prvi. Hvala. Še kdo želijo razložiti? Meni, da vse jasno. Jaz bi tole prva, pa prek naše poslanske skupine poskušal se premeniti v zakonodaj, ker res da je zdaj ta izračun takšen, ampak ni prav, da je takšen. Skratka, jaz mislim, da treba državni ravni se to zakonodaj spremeniti in pač omogočiti, da tudi javni zavodi, občine, šole in tako naprej obnovijo svoje, delajo svojo energetsko sanacijo, ne da bi plačali tudi. Zdaj, če se tukaj s kolegi pomešam, kako so glavni keč države s tem, da bi se nekaj zadružitev, ker bi drugače ne bi imela država preko denarce socijalne atmosfere in to tudi ima na bolje. Ja, veste, tako je, ali zato tudi država sigurno tega ne bo spremenila, ki se bo izmanjko gospodarje za drugi. Dobro, dejmo zdaj, gremo na glasovanje. Najprej, sprejme se sklep o potrditvi ocene o pravičnosti izvedbe po modelu javno zasebno partnerstvo za zadovoljitev prenovo javnih objektov v vlasti Brežice, ki je v juni za 2012 vzelo podjetje Radis. Dejmo, to gre za še eno točko. Prisotno sem in pa glasujemo o tej točki. Glasujemo. Da je ta sklep sprejet. Prehajamo na sedmo točko, ocena o pravičnosti na izvedbo projekta v modelu javno zasebno partnerstvo. Sprejme se sklep o potrditvi ocene o pravičnosti na izvedbo modelu javno zasebno partnerstvo za delo in prenovo javnih objektov v lasti Brežice, ki je ocenila delo podjetja. Kaj ste kaj spremenili? Jaz gledam, čakam... Ja, pred 11 točki imamo. Pred statutarno pravne, kaj je rekel, te? Ja, skupaj stališče statutarno pravne komisije. Dobro, se bo pisalo. Evo ga, stališče, ja. Odpiše. Skupaj stališče. Dobro, tako da bi sprejeti, gremo na osmo točko. Sprejme se sklep na veliki mreži investicijske zasnove za celovito energetsko prenovo javnih objektov za lasti občine Brežice skupaj stališče za tajno komisije. Glasujemo.
cilj pa 11. točka, te imamo potrebno zadnje sklepe. Pre 11. točki imamo pa tako, spremljen se sklep, da se prva in druga obravnava predloga koncesijskega akta zasebnega partnerstva združita, spremljen se koncesijski akt, spremljen se predlog koncesijskega akta javno zasebno in pa spremljen se... In pa tretji predsklenitvi koncesijski pogodbe za izbrani koncesionarjem se z vsebinom le teh seznani občinski svet in jih tudi potrdili, tako kot je bilo Aljoša rekel. Aljoša? Ja, gledamo. Gremo na glasovanje najprej sklepa 1, oziroma najprej posod. Sklepa glasujemo. Najprej sklepa 1. Glasujemo v sklepu 2. In pa v sklepu 3. Thank you.